Pozdravljeni, pripravila bom smuti iz banan in gozdnih sadežev. Za smuti bom uporabila 80 g zmrznjenih gozdnih sadežev, 2 deci navadnega manj mastnega jogurta, eno banano, 1 deci 100% pomarančnega soka in eno žlico naravnega agavinega sladila. V mešalnik zlijemo 2 deci manj mastnega navadnega jogurta, ki je dober vir beljakovin, 1 deci 100% pomarančnega soka, vir vitamina C, banana. Banana vsebuje veliko kalija. Kalij je pomemben za ravnovesje elektrolitov v telesu in pomaga uravnavati krvni pritisk. Dodamo 80 g zmrznjenih gozdnih sadežev, ki so vir flavonoidov, ti pa nam pomagajo pri izboljševanju spomina. Tako, za osladitev uporabimo eno žličko naravnega agavinega sirupa. Tako. Zapremo in premešamo, dokler ni kremasto.